En od vaših usodnih potez kot ministrice je bil verjetno ravno ta štih v kriminalno hobotnico, ki ropa slovenske državne in zasebne gozdove. Bi lahko mogoče kaj več razkrili o tem? S tem vprašanjem dejansko se je odprlo eno zelo pomembno in jaz mislim, da v preteklosti precej zanemarjeno problemsko področje. Glede na to, da sem povedala, da sem že sama na začetku svoje karijere oziroma svoje upravljanja funkcije ministrice bila nekako upozorjena za tem, da naj bomo pozorni na dogajanje v slovenskih gozdovih. Predvidevam, da to vprašanje seveda se ni začelo porajati z mojim nastopom na funkcijo, ampak pravzaprav je bilo prisotno že prej, pa vendar ni bilo dovolj, ne vem, politične volje, poguma, moči, politične volje, da se bi to vprašanje odpiralo. Ker sem že večkrat v intervjuju omenila, da sem po naravi v bistvu zelo človek, ko začutim problem, dejansko zelo težko živim s tem, da se probleme tudi ne lotim. Pri tem mogoče kakšenkrat za preveliko mero poguma ali pa odločnosti, pa vendar prepričano to, da je treba pri tako močnih ali pa pogostih opozorilih vendar zadeve pogledati. Ko smo začeli zadeve gledati po terenu, se pogovarjati o tej temi, je teh opozoril in pa nekih indicev na to, da se te stvari dejansko dogajajo, bilo vse za moj okus vse preveč. Zato smo se odločili seveda, da zadeve začnemo bolj intenzivno pregledovati in pa vse kolikor je v naši moči, seveda, naša moč tukaj ni brezkončna, potrebna je pomoč seveda drugih organov in pa tudi teh inštitucij samih. In ob tem seveda, jaz mislim, da se je ta zgodba tako močno odprla v tem trenutku, da praktično prihajajo vedno novi podatki, vedno nove informacije in da jo je zelo težko zapreti. Jaz mislim, da vkolikor ta zgodba tokrat ne bo dobila epiloga, jo bo zelo težko še kadarkoli odpirati, ker bo potem seveda veljalo prepričanje, da je ni moč priti do konca. Ali pričakujete, da bo tokrat policija svoje delo in dolžnosti opravila korektno, zakonito, pošteno? Jaz mislim, da glede na to, da se dogodki že so začeli odvijati, da vendar potekajo že preverjanja na terenu, da se določene aktivnosti odvijajo, da tokrat je dovolj pripravljenosti in pa volje, da se dejansko zgodbe pripelje tudi do konca. Je pa res, kot ste omenila v prejšnjem vprašanju, da je to tudi velik del vzroka za to, da se je z tistim obdobjem odpiranja te teme začelo tudi veliko bolj intenzivno delati na tem, da se mene seveda kot ministrico odstrani iz političnega in prostora in pa tudi iz funkcije ministrice. Seveda tudi z željo potem, da se najbrž ta težak primer ali pa ti težki fajli zapirajo. Jaz moram reči, da ne obžalujem nobene svoje poteze, seveda si pa zelo želim, da vendar to vprašanje nekako zapremo do konca, za seveda vedenjem, da nikoli najbrž ne bomo vedeli o vseh zgodbah, ki so se zgodile, pa vendar, da z nekaj evidentnimi, dokazanimi primeri poskušamo ta dejanja preprečiti ali postaviti za v prihodnje. Ali so vam grozili, kdaj so vam grozili, kako pogosto so vam grozili? Jaz sicer temu rada rečem, da sem bila opozarjena, čeprav seveda ta opozorila že zelo pogosto mejijo tudi na grožnje. Jaz od začetka na to nisem reagirala zelo ostro ali pa odločno. Kasneje sem seveda začela predajati tudi te stvari svojim varnostnikom in pa seveda pristojnim inštitucijam. Mislim, da so precej resne, vsaj po tistem, na kaj vse me ljudje opozarjajo, na kakšne združbe, tudi na to, da posedujejo orožje, da so grozili v preteklosti tudi tistim, ki so ta dejanja prijavljali ali pa posegali v njih, da vendar jih ni za zanemariti. Na nazadnje, tudi sama imam družino, imam otroke, seveda se ne želim izpostavljati to vrstnim nevarnostnim, zato tudi tukaj računam, da seveda pristojni organi, pristojne inštitucije bojo opravile svoje delo tako po zaščiti vseh tistih, ki smo te zgodbe odprli, še bolj pa seveda po tem, da se tem dejanjem pride do konca in da se jih dejansko tudi obelodani.
po zakonu ste varovana oseba, torej pomeni, da vas varuje policija, policisti? Ja, v tem trenutku sem še varovana oseba, ker mi to pripada seveda iz naslova funkcije podpredsednice vlade. Seveda v trenutku, ko bo ta funkcija prenehala, preneha tudi to varovanje, pa vendar, kolikor bom še naprej deležna teh groženj, verjamem in upam, da seveda bo to vrstna zaščita ponujena tudi naprej. In kot sem že rekla, sama se toliko ne bojim za sebe osebno, kot pa seveda na to, da se potem kakšne stvari ali pa da se v takšne situacije nevarnosti ne postavlja otrok. Ali ste z vsem tem seznanili tudi predsednika vlade Janeza Janšo? Predsednik me nekajkrat, ko so te zgodbe seveda dobile tudi medijsko razsežnost, potem povprašal. Jaz sem seveda iskreno povedala tiste stvari, vsaj, ki jih poznam, ali pa tiste informacije, ki so do mene prihajale. In mislim, da tudi predsedniku je v interesu, da seveda te zgodbe ne potihnejo, ampak kot že rečeno, da jih razkrijemo do konca in dobijo takšen epilog, kot si ga zaslužijo in seveda s tem preprečijo tudi vse more bitne nadaljnje zgodbe, ki seveda ne vodijo v nič dobrega in seveda na zelo, zelo, zelo konkreten način posegajo globoko v državno premoženje in pa tudi seveda izčrpavanje gozda kot našega naravnega vira. Zlatko Ficko, odmevno ime, dejte malo več povedati o tem. Ja, Zlatko Ficko je v bistvu bivši direktor družbe Slovenske državni gozdovi. Jaz moram reči, da sva midva sicer v začetnem obdobju korektno sodelovala čisto na poslovni relaciji in ministrica in pa seveda direktor družbe, ki sodi v okrilje mojega resorja. Prvi spor med nama nekako je nastal takrat, ko sem nasprotovala temu, da se v strateškem načrtu družbe prednostno izpostavlja investicija v poslovno stavbo. V Kočevju je namreč bila načrtovana poslovna stavba v vrednosti okrog 5-6 milijonov evrov. Ob seveda mojem pozivanju k tem, da najprej pristopimo k izgradnji 4 lesnopredelovalnih centrov, ki so prav tako bili umeščeni v strateški načrt in seveda v primeru, da ti centri bojo začeli funkcionirati, bojo seveda tudi prinašali dobiček, da se potem v kasnejših fazah razmišlja o tem, da se pristopi tudi k gradnji poslovne stavbe. Za ta čas pa seveda se poslužujemo vse drugih možnosti, bodi si najema večjih prostorov, ker dejansko Kočevju vlada prostorska stiska v sami družbi, da pa nikakor ne moramo prednostno to vrstnih sredstev vlagati v luksuzno poslovno stavbo, ob dejstvu, da v Sloveniji imamo zelo slabo razvito lesno predelovalno verigo, glede na to, da imamo več kot dovolj naravnih virov, torej smo tretja najbolj gozdnata država v Evropi, popolnoma brez ali pa zelo nizko stopnjo razvitosti lesno predelovalne industrije. Takrat je torej nastal nekako prvi spor, ko je direktor insistiral na izgradnji te poslovne stavbe. Začela sem biti vse pogosteje opozarjena tudi v slabih odnosih med zaposlenimi, slabih odnosih vodstva do zaposlenih. Pogosto so se mi javljali tudi predstavniki sindikata delavcev. In kot že rečeno, potem ta nekako odnos se je skazil, je postajal vse slabši. Še enkrat želim podariti, da razrešitev direktorja iz mesta funkcije, se pravi poslovodečega, ni bil moje dejanje, ampak je bil dejanje nadzornega sveta, ki je dejansko zaznal nepravilnosti. Predvsem so se mu očitali neizpolnjevanje izvajanja odločb o poseku oziroma velik zaostanek pri izvajanju teh odločb in pa tudi nekatere druge nepravilnosti in takrat je prišlo do sporazumne razrešitve. Takrat je bilo nekako napovedano, da se seveda to pripisuje meni in da bo seveda temu sledilo neke vrste maščevanje oziroma povratni udarec. Je pa gospod Ficko hkrati tudi član stranke Desos in dejansko se je pol prvi dogodki povezani z mojo nezaupnico, so se začeli dogajati na Ljubljanskem pokrajinskem odboru, ki ga je tudi zelo takrat
čudno, po čudnih okoliščinah vodil gospod Ficko, čeprav ni predsednik pokrajinskega odbora, in tam je bila zelo evidentno dogovorjeno, to je odmevalo kasneje tudi v medijih z pismom enega od članov, meni izrečena prva nezaupnica, potem sem dobila tudi številne klice iz terena, da se gospod Ficko zelo prizadeva vpliva tudi na druge pokrajinske odbore, da naj sledijo ljubljanskemu, da naj mi izrečejo nezaupnico, kar se je seveda potem po intenzivnem delu na terenu začelo tudi dogajati. Tudi tisti odbori, ki so v začetku izražali zgolj nezadovoljstvo mogoče do našega dela v vladi oziroma do same prisotnosti sploh Desusa v desno-sredinski vladi, so kasneje to obrnili zelo na obračun za mano osebno, kar je bilo nekako na terenu spotencirano, bodi si iz te strani, ki omenjava, torej gospoda Fickota in pa seveda vseh tistih ostalih interesov, ki so jih omenjali že na začetku, kar je potem seveda privedlo do končnega epiloga, da se sedaj oba z državnim sekretarjem, ki pokriva področje gozdarstva, iz ministrstva tudi poslavljamo. Jaz srčno upam, verjamem, apeliram, da tisti, ki bojo pač ministrstvo vodili v prihodnje, bojo imeli dovolj poguma in pa interesa tudi, da te odprte zgodbe v interesu zaščite državnega premoženja in pa preprečevanja tovrstnih zlorab pripeljajo do konca. Zakaj ste se odločili, da boste zadnji hip odstopili? Ta odločitev je bila precej premišljena in ne bom rekla, da je bila lahka. Ampak, če jo hočem zelo strniti, ne povedati o vseh tistih mojih analizah znotraj same sebe, predvsem zaradi tega, ker nisem želela, da v moji nadaljnji usodi dela kot ministrice sodi politika, ki nima odnosa do samega dela, do rezultatov, do uspešnosti vodenja področja, ki sem ga vodila 2 leti, ampak to dela v bistvu zgolj po principu nekega političnega dogovora. In tukaj je bil politični dogovor dejansko, tudi koalicijske stranke so na nek način bile prisiljene v to, da sledijo pobudi ali pa zahtevi ene od koalicijskih partneric, ki je na koalicijsko mizo jasno prinesla zahtevi po razrešitvi svoje lastne ministrice, kar mislim, da je svoje vrsten unikum v prostoru parlamentarne demokracije in v bistvu ta zahteva po razrešitvi je bila brez enega strokovnega argumenta. Torej ne želimo ministrice na tej poziciji, ker želimo drugega ministra. Očitki so se pa seveda nanašali na tiste afere v narekovajih, o katerih sva govorila že v prejšnjem delu intervjuja. Ko sem stala pred poslanci v državnem zboru, ko sem seveda govorila o našem preteklem delu, o rezultatih, za katere sem prepričana, da so dobri, da so za obdobje 2 let številni dobri rezultati, od tega, da smo izjemno dvignili proračun ministrstva, mi smo v obdobju od leta 2018 pa do 2021 proračun resorja dvignili za 37%, to je za 147 milijonov evrov več sredstev za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, da smo izpogajali zgodovinsko dobro finančno perspektivo za prihodnje obdobje in tukaj se je napovedoval na začetku pogajam drastičen padec sredstev za razvoj podeželja za 15%. Mi smo ga res z izjemno intenzivnim delom, ne samo v okviru sveta Evropske unije za kmetijstvo, ampak tudi z mnogimi bilateralnimi pogajanji z ministri iz drugih držav, uspeli dvigniti ne samo na raven zdajšnje perspektive, ampak celo za 4,7% večji proračun. Številne zakonske spremembe, mi smo spreminjali 9-krat tudi uredbe o črpanju evropskih sredstev v obdobju 2 let, da smo s tem čim bolj približali, se pravi, ukrepe in pa možnost črpanja za naše deležnike, kar je privedlo do tega, da smo mi do današnjega dne počrpali 86% sredstev iz naslova skupne kmetijske politike in če veste na drugi strani, da kohezijska sredstva izjemno slabo
slabo črpamo, smo šele na nekaj več kot 30% počrpani, smo mi pri tem res izjemno uspešni in to nam tudi daje pot, da bomo do konca obdobja počrpali 100% sredstev. Da ne omenjam številnih drugih manjših uspešnih rezultatov, dvig samooskrbe na področju zelenjave, ki je bil lani dosežen zgodovinski rezultat oziroma rekorden pridelek pri zelenjavi, da smo znova vzpostavili in pa dosegli en izjemno uspešen dogovor med različnimi deležniki na področju prašičje reje, kako veste, je v preteklem obdobju ekstremno padla prireja prašičjega mesa, in še številne druge rezultati, jaz sem tam mnoge naštela, tudi na področju gozdarstva, ker mislim, da je državni sekretar veral več kot odlično. Zdaj, po predstavitvi tistih rezultatov in s pogledom na vse tiste poslance, ki bi v tistem trenutku morali dvigniti roko oziroma glasovati za mojo razrešitev, jih enostavno nisem želela izpostaviti tej odločitvi, odločiti se po političnem dogovoru in jim ne dati možnosti, da vrednotijo moje delo po rezultatih. Zato sem se v nekem trenutku odločila, da olajšam njih, tudi njihovo odločitev v očeh javnosti in da dejansko podam svojo odstopno izjavo, tako za funkcijo ministrice, kot tudi mojo izstopno nepreklicno izjavo iz stranke Desos, ker dejansko ne vidim nobene potrebe niti želje, da delam v okolju, ki ne zna ceniti dela in pa angažmaja nas ljudi, ki se seveda za te rezultate trudimo, ampak pač sodi po liniji nekih političnih vzvodov. Odločila sem se, da na tej točki te zadeve presekam z vedenjem in tudi naznanilom, da seveda s tem ne zaključujem svojega dela, da potrebujem mogoče zgolj nekaj časa za dober in pa konkreten premislek, na kakšen način svojo politično pot nadaljevati in nadaljevati tudi tiste številne odprte zgodbe, ki ostajajo nedokončane. Včeraj sem dobila eno zanimivo vprašanje, ko smo bili na regijskem obisku na Koroškem za vlado. Je bilo eno zanimivo vprašanje od enega od deležnikov, ki me vprašal, rekom, pa ministrica, vedno, ko so ministri odstopali ali bili odstavljeni, so s tistim trenutkom prenehali delati, torej so vzeli dopust in počakali pač na datum menjave ministra. Zakaj ste vi prisotni še cele dneve na terenu? Jaz še vedno delam in tudi moj urnik do naslednjega četrtka oziroma petka, ko je predvidena tudi imenovanje novega ministra, še vedno poln, je 10-urni. Predvsem zaradi tega, ker želim tudi svojim deležnikom pokazati, da bom svoje delo opravljala do konca. Torej vse napovedane sestanke, vse novo začete projekte želim potem položiti na mizo tistim, ki bojo resor vodili v prihodnje in želim, da seveda s tem delom nadaljujejo, ne zato, ker je pomembno zaradi mene, ampak zato, ker je pomembno za ljudi na terenu. Moram povedati, da sem se na sami seji tudi res najbolj iskreno upravičila vsem mojim deležnikom, torej kmetom, gozdarjem in pa ribičem, da na takšen način zapuščam resor, ker vem, da smo imeli res izjemno dobre odnose, da so cenili moje delo, da naj tega ne razumejo kot izdaje ali pa ne vem mojega odhoda brez odnose do njih, ampak da dejansko v tem trenutku drugega izhoda ne vidim. Od takrat naprej dobivam, tudi že prej sem dobivala številna pisma podpore obžalovanja, da odhajam iz resorja, tudi v smislu tega, da sem bila v zgodovini kmetijstva edina ministrica, ki se dejansko je osebno posvečala ljudem na terenu, in resnično mi je žal predvsem za te ljudi in na nek način tudi to je en klic k temu, da jih ne smem pustiti na cedilo in da moram iskati možnosti in pa poti, da se na resor še kdaj vrnem in da svoje delo zaključimo. Kako se je predsednik vlade Janez Janša vedel v zakulisju do vas, ko so vas mleli, ubijali, masakrirali, linčali, javno sramotili, zaničevali in tako naprej?
Moram reči, da zelo cenim, da se predsednik ni nikoli direktno umešal v samo dogajanje, čeprav sva ste seveda na to temo imela številne pogovore. Da nikoli ni posegal v samo dogajanje znotraj stranke in pa seveda vse tiste rušilne vzvode in pa momente, ki jih je stranka čez svoje dejanja izražala. Bodi si zaradi lastnih interesov, bodi si tudi zaradi nekih zunanjih vplivov ali pa vzvodov, s katerimi se je preko Desusa želelo destabilizirati tudi vladno koalicijo. Jaz moram reči, da smo imela z predsednikom vlade izjemno korekten odnos, čeprav sem bila zaradi tega tudi pogosto predmet kritike, da preveč pohval izražam predsedniku in pa njegovemu vodenju in pa načinu dela, ampak jaz lahko tudi zelo mirno povem, kar sem povedala tudi v državnem zboru, da je to moje delo tokrat v tretji vladi. Torej začela sem kot državna sekretarka v vladi Mira Cerarja, potem nadaljevala kot ministrica v Šarčevi vladi in to je moje tretje prisotnost v vladi, ki jo vodi Janez Janša, da sem prepričana, da tako ciljno usmerjenega, strateškega in pa tudi zelo konkretno izvedenega pristopa k doseganju nekih ciljev, ki smo si jih zastavili, nisem čutila nikoli v preteklosti. Je res, da smo tudi delali veliko bolj intenzivno, veliko več sodelovanja je bilo med različnimi resorji, ampak to sodelovanje je bilo tudi vedno izjemno plodno, ciljno usmerjeno in mislim, da smo v tem kratkem nekaj več kot polletnem obdobju dela vlade dosegli veliko več, če bi to obdobje želela primerjati z nekim daljšim preteklim obdobjem. Zato jaz predsedniku v tem duhu ne zamerim v bistvu te tudi odločitve, da je predlagal mojo razrešitev državni zbor in je ne povezujem s tem, kar je tudi bil dan kakšen učitek, da je tudi predsednik v bistvu na nek način povedal svojo odločitev oziroma, da se je strinjal za mojo razrešitvijo. To je dejansko zgolj spoštovanje koalicijske partnerice, ki je izrazila interes oziroma zahtevo pomenjavi lastnega ministra in tukaj dejansko predsednik vlade ni imel drugega možnosti kot to korektno upoštevati in seveda tega tudi predlagati državnemu zboru. No, nikakor ni moč spregledati predloga za vašo razrešitev, kakršnega v zgodovini Slovenije še ni bilo. Namreč iz tega Janšinega predloga izhaja zahvala vam in tudi pohvala za vaše odlično in uspešno delo, kar je pravzaprav čisti unikum. Mislim, da je predsednik vlade med vrsticami javnosti in Slovencem marsikaj povedal s to povedjo, ki je bila vsej na papirju izvenela iskreno in odločno suvereno. Zdi se mi, da je bil v to potezo prisiljen in se seveda strinjam s tem, kar ste povedali. Pa vendarle, kako bi ga vi opisali kot človeka, kot politika proti, nasproti temu, kar seveda mediji lažejo in pljuvajo po njem? Mi dve sva opravila nekaj zelo iskrenih pogovorov že ob samih pogajanjih koalicijskih za vstop v to koalicijo. Nekako sva se oba strinjala, da najini pogledi na različne ideološke vprašanja seveda so nekoliko različni, da pa predvsem si ne želim, da se glede na to, da vstopamo predvsej različne politične stranke v koalicijo, da si ne želim, da se posvečamo različnim ideološkim temam, da tukaj pustimo pravico vsaki posamezni stranki do seveda njenih lastnih stališč in pa pogledov, da se predvsem ukvarjamo z tistimi vsebinskimi vprašanji, ki smo si jih tudi v koalicijsko pogodbo kot jasne cilje zapisali. Zdaj za našo stranko ali pa za člane stranke je bilo pogosto moteče seveda vse eno izpostavljanje kakšnih ideoloških tem, kakšnih dopisovanj, takrat se spomnim je bilo zelo sporno pismo ministra za zunanje zadeve Evropske unije v zvezi z tistim poročilom o sodstvu v Sloveniji, potem razna stališča glede odnosa do NOB-ja, do različnih zgodovinskih vprašanj.
Jaz sem vedno pač se zavedala tega, da je to treba znotraj stranke pomiriti, da je treba tudi povedati lastno stališče, ampak vendar se mi nikoli ni zdelo vredno, da so to vprašanja, s katerimi bi se politika prednostno ukvarjala. Zato sem tudi s predsednikom večkrat govorila na to temo, da vendar ne odpiremo vprašanj, kjer se stranke med sabo politično razlikujemo. Zdaj, Desus je načeloma zelo neideološko usmerjena stranka, torej se ne moramo definirati niti kot levo, niti kot desno usmerjena stranka, ampak moramo pa vendar spoštovati, da znotraj članstva samega je pa seveda specifika zelo, zelo pestra. Torej, mi imamo ljudi, ki so izrazito levo ideološko orientirani, imamo takšne, ki so desno in pa imamo ljudi, ki so seveda v stranki z izjemno pragmatičnih razlogov, delati za interesno skupino ljudi, ki jo seveda smo pokrivali, to so predvsem upokojenci ali pa starejši ljudje. Kar se tiče pa ostalega dela predsednika, če spustimo te različne ideološke teme, sem že večkrat povedala, da se mi zdi izjemen strateg, človek, ki ima izjemno sposobnost strateškega načrtovanja, ne glede na področja, da je zavezan ciljem, ki smo si jih zastavljali ali pa si jih zastavlja on in da vedno nekih dogovorov, ki smo jih sprejemali po vprašanju seveda reševanja ali pa doseganja teh ciljev, smo se vsi korektno držali. In tudi, ko je bila potrebna pomoč pri povezovanju kakšnih resorjev, pri reševanju vprašanj, kjer smo recimo imeli z različnimi resorji različna stališča, je bil vedno v pomoč, seveda v smeri, ne, bom rekla, političnega vidika obravnavanja različnih ministrov, ampak zavezanosti k cilju, ki smo ga, kot sem že rekla, v večini primerov potem tudi dosegali. In zato jaz mislim, da tudi naredili res številne dobre rezultate, s katerimi se lahko pohvalimo. Torej, jaz mislim, da najeno sodelovanje je bilo korektno, da sva delala dobro, to ne pomeni, da se kakšenkrat nisva tudi ne strinjala v kakšnih stališčih, to so bili tudi, glede na to, da sem bila edina ženska znotraj, se pravi, te skupine štirih predsednikov strank, so ti pogovori, bom rekla, ali pa včasih tudi pogajanja, bili zelo glasni, zelo udarni, ampak vedno v smeri iskanja rešitve in pa seveda nekega kompromisa in resnično mislim, da smo delali izjemno dobro. Zato mi je z tega vidika seveda žal, da tega dela ne morem nadaljevati. Slutite, da se boste še vrnili kdaj na ta položaj? Težko seveda je predvideti časovno, ali se mi uspe vrniti še v obdobju dela te koalicije. Kot že povedano, pa sem prepričana, da se v politični prostor še vrnem na takšen ali pa drugačen način. Krasno. Zdi se, da je zdajšnja koalicija, tim štirih predsednikov, ministri, ki delajo odlično, pravzaprav tudi na neki človeški ravni dober tim. Kako ste se počutili? Kako je izgledalo za štirimi stenami vse skupaj? Kako se je čutilo? Jaz v bistvu v duhu tega, kar sem že povedala, da je celotna koalicija delala dobro, moram podariti tudi, da so, tudi to, da so bili odnosi, mogoče na neki osebni ravni tudi, med, tako med ministri, kot tudi med nami štirimi predsedniki koalicijskih strank, resnično korektni in dobri. Ogromno nekih usklajevanj in pa iskanja kompromisov med različnimi vprašanji ali pa poglede različnih resorjev je potekalo, zdaj težko je reči na zelo osebni ravni, ampak pogosto je tudi oseben vidik sodelovanja pri tem izjemno pomemben. Nekako moj občutek je, da smo bili vsi ministri zavezani k temu, da zasledujemo, se pravi tisto, kar smo si zadali kot cilje, bodi si v koalicijski pogodbi, bodi si neke manjše, umestne, seveda cilje, ki na koncu pripeljajo do tega in da je to sodelovanje bilo zelo, zelo, zelo kooperativno. Ko
konkretno z Ministrstvom za okolje in prostor, kjer dejansko kmetijstvo išče številna stičišča, potrebni so seveda številni kompromisni predlogi in pa odločitve med iskanjem vidika seveda naravo varstva, ohranjanja narave, živalskih vrst, zaščitenih predvsem živali in pa med vidikom kmetijstva. Če se spomnim nekega truda, ki smo ga to vlagali v preteklem obdobju, mislim, da smo v teh 6 mesecih ta vprašanja resnično zelo uspešno in pa dobro reševali in na podoben način tudi z drugimi resorji. Torej, moj občutek dela v tej vladi je resnično dober in jaz mislim, da vkolikor bo možnost, da ta koalicija svoje delo oddela tudi v prihodnje, da sploh ne dvomim v dobre rezultate dela. Ali opozicija v vseh manevrih, operacijah, poskusih, takoli drugače umazanih in nizkotnih, lahko zruši to koalicijo, po vašem mnenju? Ti poskusi so zelo intenzivni in pa zelo očitni. Mene predvsem preseneča, da se nekdo, bodi se zdaj, da govorimo o eni osebi, o bivšem predsedniku vlade, bodi si o pretekli koaliciji, ki je delala do januarja letošnjega leta, obvedenjo, da je bilo delo v takšni koaliciji, prvič manjšinski koaliciji, drugič koaliciji 5 različnih strank, za katero se takrat je ugotovilo, da v bistvu ne more upravljati svojega dela in izpolnjevati vseh zavez, ki smo jih vnesli v pogodbo, po zelo kratkem času odloči in dobi videnje, da tokrat bo pa v isti sestavi, ob istih številkah, z istimi ljudmi možno narediti nek večji premik ali pa, ne vem, konsolidirati vrste in delovati znotraj istega okvirja. Jaz sem prepričana, da seveda to ni dobro. Če pustimo pri strani seveda to, da je izjemno težko tudi številčno sestaviti to koalicijo, staj ob zdajšnji situaciji to nanese do 38 glasov v državnem zboru in ne razumem, zakaj tako krčeviti napori po iskanju vseh možnosti legitimnih, nelegitimnih diskreditacij, poskusov pritiskanja, za še enkrat sestaviti zgodbo, za katero vsi vemo, da preteklosti ni funkcionirala. Jaz mislim, da v vseh normalnih parlamentarnih demokracijah je potrebno sprejemati dejstvo, da se pravi, koalicije na oblasti menjujejo, da imamo obdobja, ko vlada leva koalicija, levosredinska, desnosredinska koalicija in da se pač tem potrebno sprijazniti. Seveda je vedno naloga opozicije, da opozarja na napake, da budno spremlja delo vladajoče strukture, ampak vendar ne ukvarjati se zgolj z momentom ali pa z iskanjem priložnosti za rušenje tistih, ki so na oblasti. Mene pravzaprav žalosti občutek, da smo se zadnje pol leta, poleg seveda zahtevnega vsebinskega dela, vsaj velik odstotek našega časa posvečali temu, da smo se obadali za raznimi političnimi nasprotovanji. In nedolgo nazaj sem prav povedala en občutek, da ne pomnim, kdaj smo se nazadnje pogovarjali v državnem zboru o težkih vsebinskih vprašanjih. Stopamo v novo finančno perspektivo, ki bo izjemno zahtevna, treba se pripraviti na črpanje sredstev. Soočamo se z težko epidemiološko situacijo, ki seveda povzroča številne posledice tudi na gospodarstvo, na socialnem stanju, položaju ljudi. In vendar nekako ne morem se izogniti temu, da se ne ukvarjamo z tistimi izzivi, ki so pred nami ali pa se soočamo z njimi sedaj, ampak večino časa posvečamo političnim dvobojem, političnemu nasprotovanju, diskreditacijam, kar gotovo v očeh javnosti ne daje dobrega občutka. In zato v bistvu nas ne sme presenetiti tudi ta razdvojenost znotraj družbe. Mi smo dejansko ustvarili situacijo, ko so se ljudje začeli postavljati na eno ali pa na drugo stran in dejansko je občutek, da smo postali v bistvu največji sovražnik sam sebe in da v bistvu več ne vidimo tistih problemov, ki jih moramo zelo prioritetno in zelo nujno družbe reševati.
Veste, ljudje na terenu na ta način postajajo tudi apatične, zgubljajo zaupanje v politiko in si resnično želijo, da se politika začne ukvarjati z tistim, kar je njen namen. Meni pogosto na terenu ljudje, ki niso izrazito politično pripadni, povejo, veste, ministrica, nam je popolnoma vse eno, kdo bo sprejemal, ali boste levi, ali boste desni, nam je ključno, da se zakonodaja, ne vem, za področje dolgotrajne oskrbe sprejme. 20 let čakamo na neke ključne odločitve, ki bodo dejansko vplivale na življenje, v kakovo življenje ljudi in mi se ukvarjamo z vprašanjem tega, ali bo sprejeli levi ali bo sprejeli desni. Nakolikor imamo isti namen ljudem pomagati in rešiti te situacije, se skupnimi močmi seveda treba lotiti perečih odprtih vprašanj in jih seveda reševati v dobro ljudi in ne v dobro tega, kdo se bo na koncu pripel zaslugo ali pa medaljo za to delo. Ne morem mimo tega, da omenim koalicijo ustavnega loka, kar je nov izum slovenske opozicije. Že boš na smeh, mar si kaj pove, pa vendar le mogoče še kaka beseda ob tem. Jaz moram priznati, da ko sem zasledila to ime koalicije ustavnega loka, da sem rabila zelo, zelo, zelo to domišljije, da sem si uspela ta pojem s pomočjo tudi kakšnih razlag dejansko tudi razjasniti. Predvsem je moje stališče do tega, podobno kot sem ga že v prejšnjem vprašanju povedala, se pravi, spet se zbira struktura strank, ki so že vladale in vladale so v bistvu v obdobju pred nekaj meseci. In ob vedenju, da je bilo vladanje v takšni strukturi izjemno težko, da je bilo to manjšinsko vladanje, da se je tudi v tistem času zelo, zelo, zelo čutilo nekako to medstrankarske boje, tudi znotraj same koalicije in ob videnju, da ta ista v bistvu opozicija v tem trenutku v bistvu niti nima enega enotnega pristopa, niti enotnega stališča do tega, še vedno so neki medstrankarski boji ali pa nasprotovanja med temi posamičnimi strankami, mrzlično iskanje mandatarja, ki bi prevzel to funkcijo vodenja te koalicije, seveda ne daje dobrega občutka. Ne. Jaz mislim, da je zelo težko tudi očitati tej vladi večje vsebinske napake. Jaz mislim, da tisto delo, ki je bilo, govorim seveda o vsebinah, ki se jih v tem trenutku s katerimi se v tem trenutku ukvarjamo in da gre zgolj za mrzličen poskus preprečiti desno-sredinski koaliciji vlado. Jaz sem že ob samih pogajanjih za vstop v koalicijo, ko so se seveda te številne debate ali pa pomisleki o desno-sredinski koaliciji odpirali, povedala, da upam, da bomo pa nekoč v Sloveniji dočakali tudi obdobje ali pa čas, ko bo sposoben dogovor o v desni vladi, mogoče dveh največjih strank iz obeh polov, v seveda interesu izpolnjevanja nekih vsebinskih vprašanj ali reševanja vsebinskih vprašanj, ki so za državo pomembne. Pa vendar mislim, da je to obdobje ali pa sploh možnost tega glede na zdajšnje dogajanje in nasilen boj med obema poloma izjemno, izjemno daleč oziroma ga je težko sploh pričakovati. Zdi se, da vam je Serpentinšek oziroma Marjan Šarec tako zahrbtno zabil nož v hrbet. Ja, čeprav bivši predsednik vlade, gospod Šarec, pogosto meni očita, da sem sama počela kakšne stvari še pred razpadom koalicije. Jaz sem mu že nekajkrat jasno povedala, da jaz sem zdajšnjega predsednika vlade srečala prvič, ko so se začela že koalicijske pogajanja in najbrž je tudi jasno, da jaz v obdobju, ko je razpadala prejšnja vlada, sploh nisem vodila stranka. Jaz sem
bila na mesto predsednice stranke izvoljena točno en teden, preden je predsednik, bivši predsednik odstopil. Torej, nobenega povezovanja in nobenega dogovarjanja z zdajšnjo koalicijo niti predsednikom vlade ni bilo. Celo prve sestanke za vstop v zdajšnjo koalicijo je z predsednikom Janšo opravil minister Gantar. Torej, jaz sem se priključila šele, ko so se ta pogajanja že začela, ko sem bila imenovana kot predsednica, sem potem začela sodelovati pri pogajanjih v zvezi s koalicijsko pogodbo. Zato tega očitka nikakor ne sprejemam in tudi ne sprejemam očitka, da je Desus stranka, ki je izdala koalicijo, izdala volivce ali karkoli povezanega z temi očitki. Desus je neideološka stranka. In to tudi jasno piše v vseh naših dokumentih od ustanovitve stranke naprej, da je Desus stranka, ki je v bistvu usmerjena v interesno skupino starejših in pa upokojencev in kot taka seveda na nek način sodi v vsako vlado, kjer zastopa interese te interesne skupine ljudi. Zdaj seveda, kot smo že povedali, so v stranke ljudje, ki so bodi si levo ali pa desno opredeljeni, ampak stranka kot takšna seveda nima predsodkov za sodelovanje v nobeni koaliciji. Takrat, ko je bivši predsednik odstopil, je bilo eno seveda izjemno zahtevno obdobje že na vidiko, epidemiološka slika je že bila slaba. Jaz mislim, da bi v tistem času bilo izjemno neodgovorno ne poskušati sestaviti koalicije in ne poskušati seveda dobiti takoj vlade, ki bo lahko operativno prevzela vodenje v tistem težkem času in pa tudi seveda vodenje države v obdobju, ko so potekali zaključna faza intenzivnih pogajanj za vstop v novo finančno perspektivo in tudi na mizi so bile številne odprte vprašanja, ki se jih je bilo potrebno lotevati takoj. Zato jaz mislim, da je bilo predvsem odgovorno in pa državotvorno, da smo poskušali na podlagi nekih vsebinskih seveda izhodišč posameznih strank najti skupen jezik, se dogovoriti o tem, da se vlada v čim krajšem možnem času oblikuje in seveda tega dela prevzeti. Ne na zadnje se je takrat 90% tudi organov naše stranke odločilo, da v koalicijo vstopimo, tudi na podlagi dobro izpogajane koalicijske pogodbe, zato težko razumem res dejstvo, da so se dobra 2 ali pa 3 mesece po vstopu v vladu začeli to vrstni znotraj strankarski pomisleki in pa boji v smeri nasprotovanja delu v koaliciji in tukaj nikako seveda ne morem spregledati ali pa se znebiti občutka, da so se začeli dogajati seveda vplivi od zunaj, ki so potem potencirali do tega trenutka, da Desus pač ima neko željo po destabilizaciji ali pa celo izstopu iz koalicije. Kakšen je vaš odnos s Tomažem Gantarjem? Iskreno moram povedati, da je Tomaž Gantar v bistvu eno mojih največjih razočaranj znotraj same stranke in to bo po političnih, kot tudi po osebnostnih relacijah. Res je, da je Tomaž takrat mene podprl kot kandidatko za kongres, tudi vse tiste slike iz obdobja slavja po moji zmagi. Jaz mislim, da kažejo na nek vse navidezno iskren odnos, ki sva ga v tistem času imela. Jaz sem mu seveda hvaležna za tisto podporo, ki jo izrazil. Mislim pa, da so se odnosi pol na nek način hitro pokazali, kakšni pa so v resnici. Jaz zdaj, ko strnem seveda svoje poglede lahko nazaj bolj analitično in seveda pogledam to celo obdobje, mislim, da je bilo do mene zelo eno pričakovanje, da bom v tej stranki seveda stranko vodila kot neka figura, lik, ki bo seveda všečna, ki jo javnost lepo ali pa dobro sprejema. V resnici bo pa v ozadju teklo več ali manj vse na način, kot je teklo v prejšnjem obdobju. Torej, stranka si na nek način navidezno je želela sprememb, drugačnega vodenja, novih ljudi, rasti stranke, bolj aktivnega, bolj sodelovalnega dela, pa vendar vsak poskus drugačnega inovativnega pristopa, širjenja, večanja članstva v stranki se je zelo klavrno končal.
Torej, da ne analiziramo zelo v detajle, skratka, voditi stranko na način, kot se jo je vodilo v preteklem obdobju, ohranjati pozicije in pa strukturo ljudi in pa tudi ne na zadnje njihovih privilegijev, kot je bila v preteklosti in imeti pač načelo en všečen lik, ki ga javnost sprejema dobro, glede na to, da takrat gospoda Erjavca na ta način niso več sprejemali po vsem tem dolgem obdobju njegove po prisotnosti v političnem prostoru. Ko sem jaz jasno dala do znanja, da pač na takšen način stranka ne želim voditi ali jo bom vodila skladno s svojimi prepričanji in tudi tistim, kar sem na kongresu jasno povedala, se seveda začel dogajati upor. Minister Gantar je začel očitati meni osebno, da s predsednikom vlade kuje v zaroto v smeri njegove odstranitve, kot ministra za zdravje. Jaz o tem nisem nikoli govorila s predsednikom in tudi od predsednika nikoli do mene ni prišla pobuda. In edini krat, ko smo govorili o tem, smo bili prisotni vsi trije, to je bilo že v situaciji zelo, zelo epidemiološki, mogoče meseca aprila, o tem, na kakšen način seveda predsednik vlade želi videti delo ministra, da pričakuje mogoče kaj drugače ali pa več, pa vendar se minister nekako ni mogel znebiti tega občutka, da sem jaz njegov nasprotnik in mislim, da ta občutek goji še danes, vse po pripovedovanju članov stranke, ki jim o tem govori in seveda potem jaz mislim, da to gre tudi iz enega zvoda maščevanja oziroma pač odstranitve mene kot motečega elementa, za kar se pol jaz mislim, da uporabilo vsa primerna in pa neprimerna sredstva. In jaz mislim, da je bilo izrečenih veliko neprimernih besed, veliko neprimernih dogodkov, tudi potem znova povezovanja z gospodom Erjavcem, seveda potem iskanje načinov, na kakšen način se mene iz tega prostora odstraniti, da mislim, da te zamere so precej globoke, čeprav jaz po naravi zelo nisem zamerljiv človek, znam pa seveda na ta način presekati relacije do določenih ljudi, ki te zamere pustijo in se enostavno z njimi življenju ne želim več ukvarjati. Še eno zelo grenko razočaranje za mene osebno je predstavilo tudi dejstvo, da se na mojo pozicijo predlaga mojega državnega sekretarja. In kljub temu, da se poskuša to razložiti na vse možne primerne načine, da je on najbolj primerna naravna menjava, jaz vendar to čutim kot en udarec v hrbet. Mi smo prišli na to ministrstvo kot ekipa. Gospod Podgoršek je postal moj državni sekretar na moje zaupanje, jaz ga prej nisem poznala, ker mi je bil predlagan in predlagan strani drugega državnega sekretarja kot zelo dober strokoven človek, sem ga svojo ekipo sprejela. Delali smo res v največji možni meri zaupanja, vsaj iz moje strani, to je vendar najožji tim, minister in oba državna sekretarja. Jaz moram reči, da sem prvič iz predloga, ki je bil spisan za v državni zbor, da se v bistvu mene menja za mojim državnim sekretarjem, dobila to informacijo. In dejansko je bil to za mene največji udarec, čeprav ne dvomim v strokovne sposobnosti gospoda Podgorška, da se to naredi na takšen način, da ti v bistvu ponudi od tebe želimo zamenjati z človekom, ki je bil del tvoje najožje ekipe. In jaz mislim, da je teh razočaranj znotraj same stranke Desus bilo več kot dovolj, in da bojo tudi ljudje zelo dobro lahko razumeli, zakaj sem tudi podala svojo nepreklicno izstopno izjavo iz te stranke, ker dejansko ne čutim več nobenega okolja, v katerem se ceni delo in pa tudi ne nazadnje spoštovanje dostojanstva posameznikov. Gledalci tega ne vidijo, ampak meni se je zdaj utrnila solza. Ja, ministrica, kakorkoli, čeprav v odstopu, odkje ste črpali moč,
za suvereno, pokončno, odločno držo ob vseh neverjetnih krivicah, blatenju, sramotenju, zaničevanju, ki ste ga bili deležni v zadnjih tednih, mesecih. Če sem zelo iskrena, v bistvu ne znam odgovoriti na vprašanje. Jaz mislim, da je en taki neverjeten adrenalin, ki se v takšnih trenutkih seveda sprošča, da je velik del tega tudi pripisati mojemu karakterju, mojim nekim osebnostnim lastnostim, kjer, kot sem že omenila, sem po naravi res izjemen upornik in pa borka, seveda v tistih zadevah, za katere čutim, da so prav. In če sem rekla, da je ena od tistih mojih res karakteristik ali pa lastnosti, da kada čutim krivico ali pa prepričanje v to, da delam prav, seveda se zelo težko pustim pri tem vreči s tira ali pa omajati. In vem, da so mnogi že na tej moji poti, te kalvarije, ki se je dogajala, mnogokrat pomislili, to je zadnja točka. Tokrat bo pa šla. Jaz sem vedno znova zbrala eno moč, moram priznati, da pogosto res v zadnjem trenutku, da sem že v bistvu imela popolnoma drugačen cilj in se potem v zadnjem trenutku premislila in se odločila, grem še čez to točko in bom še vztrajala. Smo zelo iskreni, sem bila pozivana k temu v različnim oblikam odstopa z raznimi, ne vem, nezaupnicami, poskusi razrešitve vse od meseca junija. In dogodki so se nizali, v bistvu jaz resnično več nisem vedela pričakovati, kaj se bo zgodilo na jutrišnji dan. Sem čakala naslednjo medijsko novico, kakšna bo jutri, nova afera, nov poskus diskreditacije, ampak mislim, da sem se v resnici na tej poti pa sproti tudi utrjevala. Seveda so zatem tudi kakšne prejokane ali pa neprespane noči, ampak tega nisem naredila nikoli na očeh javnosti. Seveda pa sem človek, kot smo seveda tudi ljudje z čustvi vsi. Jaz moram reči, da sem izjemno čustven človek in sem vedno vedela v bistvu tisto neko svojo bolečino predelati sama. Ampak čez tisto bolečino potem seveda vedno najti novo moč. Na takšen način pa me ne boste zlomili in sem drugi dan stala z novo voljo, novo močjo, da pridem do konca. Še enkrat povem, zgolj in samo zaradi tega, ker sem prepričana, da sem politiko stopila z poštenimi nameni, z nameni spreminjati stvari, kolikor je v moji moči v dobro ljudi, sem prepričana, da na tej poti moram ostati, čeprav vem, da sem izjemno neprimerna za slovenski politični prostor. Pogosto se očita nepolitična neizkušenost, nespretnost manevriranja med različnimi političnimi linijami. Sem še vedno prepričana, da Slovenija potrebuje tudi takšen iskren političen prostor, zato da se spreminja dejansko tiste stvari, kjer spremembe so potrebne, tudi z majhnimi koraki, z iskanjem politične volje in pa kompromisa in zato tudi moja odločitev, da bom v tem delu vztrajala in verjamem in tudi po odzivu iz terena sodeč, da si tudi slovenski javni prostor želi to vrstnega politika v prostoru in da v tej neki zmerni sredinski poti dejansko je klic potem, da se ustvari ena taka pragmatična, v cilje usmerjena politična opcija, ki bo delala v dobro in za dobro ljudi. Iz vaših besed je moč čutiti, da imate za seboj ljudi, kar nekaj ljudi, da že imate začrtane, zakoličene načrte in svojo pot v prihodnost. Kje boste nadaljevali svojo službeno pot, potem, ko boste zapustili to ministersko pisarno, v kateri zdaj sedimo? Nimam še popolnoma jasno izdelanega detaljnega načrta.
Res je, da o tem veliko razmišljamo in z skupino, ožjo skupino neko ljudi, ki so mi blizu, neke načrte seveda pripravljamo. Predvsem v tem trenutku ne iščem takoj nove zaposlitve. Najprej, kot sem tudi že povedala, se bom mičkeno bolj posvetila družini. Otrokoma, ki mislim, da kličeta potem, da jima posvetim nekaj časa in pa tudi nekaj več pozornosti. Potem bomo z skupino somišljenikov in pa kolegov v mojem najožjem krogu zelo dobro pripravili načrt. Predvsem se bomo seveda osredotočili na vsebine, na vse tiste odprte projekte, ki jih sama že nosim v glavi in so ostali nedokončani. Nekatere šele odpiramo na novo in tudi teren seveda kliče potem, da ne prenehamo z iskanjem možnosti, da te projekte tudi izvedemo. In potem bomo seveda v nekem najkrajšem možnem času te svoje načrte predstavili tudi javnosti. In ja, res je, razmišljamo o neki lastni politični poti, ki pa bo zelo definirana in zelo tudi vsebinsko opredeljena. Česa ste se naučili iz brutalnega medijskega umora pred najširšo javnostjo? Predvsem sem se naučila tega, da je slovenski medijski prostor neusmiljen. Da takrat, ko se jasno, se pravi, določi nek cilj, se ne izbira sredstev. Ne glede na to, ali se pri tem upošteva demokratične pravne standarde, dostojanstvo človeka, je ta prostor neusmiljen. Bom rekla, da v neki meri seveda ga razumem, ker pač je svojo politično prisotnost, svojo javno podobo, seveda smo vedno lahko predmet nekih kritičnih pogledov. Ampak jaz mislim, da pri tem je vseeno potrebno spoštovati neko mero dostojanstva in pa še tistih meja sprejemljivega, ki pa mislim, da so bile v mojem primeru zelo, zelo, zelo konkretno prekoračene. Jaz mislim, da me to je utrdilo, da se zavedam tega, da sem tudi to na nek način sprejela. Enostavno sem poskušala ignorirati ali pa ne pustiti, da se me te zadeve zelo dotaknejo. Predvsem pa vem seveda, kaj je za pričakovati v prihodnje. Jaz mislim, da ta prostor se ne spreminja, da političen prostor še vedno preveč vpliv, ima še vedno močan in pa prevelik vpliv na medije in predvsem vem, da pri tudi nadaljnjem političnem udejstvovanju je to pač potrebno vzeti v obzir. Enostavno nimam iluzij, da se bo ta medijski prostor zelo kmalo spremenil. To jemljem seveda v zakup in bom tudi v prihodnje seveda nekako, tudi v prihodnje računam na to, da seveda bo tudi v prihodnje neusmiljen pri mojem nadaljnjem političnem udejstvovanju, ampak jaz sem ga tokrat toliko sprejela in pa jaz mislim, da tudi usvojila, da se bom vedela v tem okolju kljub samo znati in pa nadaljevati svojo zgodbo. Ali se bo Karl Rjavec vrnil na čelo Desusa? Jaz sem več ali manj prepričana, da ja. Kolikor poznam gospoda Rjavca, mislim, da njegova odločitev je zelo premišljena, da svoje kandidature ne bi najavil, kolikor ne bi bil prepričan v to, da jo seveda lahko tudi dobi. Zdaj, ali je to za Desus dobro ali ni, moje osebno prepričanje, da je to ne samo en, ampak vse pet korakov nazaj. Tudi napoveduje nekako, po mojem prepričanju, razpad stranke. Izstopi se vrstijo,
Jaz dobivam dnevno klice, ne samo posameznikov, ampak tudi odborov, ki želijo izstopiti iz stranke in predvsem mislim, da z tem osebnim obračunavanjem, ko so ga izvajali, so povzročili totalen razdor stranke in vse tisto, kar bo od stranke ostalo, bo pač tista neka stara struktura, ki je že v preteklosti podpirala ali pa sledila gospodu Erjavcu in mu bo očitno sledila tudi zdaj, ampak to ne nazadnje ni več moj problem, nisem da članica Desusa, jaz gledam pač prihodnost od tistega trenutka z drugimi očmi svojo energijo in pa fokus usmerjam v pozitivne stvari in sem prepričana, da z mano odhajajo takšni ljudje, ki imajo podoben pogled, da se nam priključujejo tudi drugi ljudje, ki so bili politično bodi se neaktivni ali pa enostavno prepoznavajo v nas neko novo politično opcijo, nov pogled, tako da me dejansko vprašanje Desusa od tistega trenutka sploh ne zanima več. Se je kdaj z vami ukvarjal Milan Kučan? Tako da ste to občutili? Ah, jaz mislim, da se seveda je posredno ukvarjal tudi z mano. Dobivali smo tudi številne obvestila o sestajanju naših članov poslanca z gospodom Kučanom. Tudi tu imam pač en svoj pogled o tem, da pač določeni ljudje očitno ne morejo prerezati niti ali pa popkovine za svojim močno potrebo poplivo na politični prostor. Jaz gospoda Kučana seveda v nekem pogledu spoštujem, ne nazadnje ima pomembno politično zgodovino, je pomembno oblikoval slovenski politični prostor, pa vendar mislim, da v določenem trenutku je veličina pomembnih ljudi tudi ta, da se znajo posloviti iz svojih funkcij, prekiniti z svojim vplivom in enostavno pustiti, da se svet vrti v skladu z časom, v katerem funkcionira in pa z ljudmi, ki potem seveda morajo dobiti možnost in pa pravico ta prostor sokreirati. Zato je moj pogled na to takšen, da seveda vem, da so bila tudi takšna dogajanja in dejansko v tem pogledu seveda nisem imela nobenega vpliva na njih. Zgodila so vse, tudi zaključila in jaz mislim, da od tega trenutka naprej predvsem gledam naprej in se ukvarjam z ljudmi in pa z vsemi momenti, ki so pripeljali do strašnega stanja. Če rečemo malce klišejsko, zdi se, ali pa očitno ste žrtev spletk, zarot, podtalnih diverzij in tako naprej. Bi se strinjali s tem? Ja, jaz se seveda s tem strinjam. Jaz mislim, da kolikor bi želela si kakršenkoli drug občutek dati, seveda ne najdem dovolj podlag za njega. Jaz zelo težko verjamem, da mi ima kdo karkoli za očitek glede mojega dela, strokovnosti, poštenosti, energije, ki sem to vlagala, ampak dejansko gre za splet različnih okoliščin. Torej, znotraj strankarskih, maščevalnih nekih zvodov za odpiranje nezaželjenih tem in pa seveda da tudi želje po spremembi slovenskega političnega prostora in pa s tem seveda trenutne koalicije, ki vlada, so privedli do tega, da sem pač jaz kot neka kolateralna škoda najbrž zaključila v situaciji, v kateri sem zdaj. Ampak ta situacija me seveda ni ubila, dala eno dodatno novo videnje, novo razumevanje politike v Sloveniji in seveda tudi nek nov zagon, da grem po neki drugačni in pa bolj perspektivni poti naprej. Poslušalci žal ne vidijo vašega izraza, sončnega izraza na obrazu, iskr in žara v očeh, prav čudovito vas je gledati in doživljati v teh vseh občutkih. Moram vas vprašati, kakšen je vaš pogled na Tanjo Fajon? Jaz mislim, da je Tanja Fajon v bistvu en lik, ki je nastala v potrebi ali pa silni želji iskanja enega momenta, da se tudi politična opcija stranke SD ali pa nasploh tega levega prostora dvigne za eno novo persono, za eno novo osebo, ki bi naj seveda dala nek nov moment. Jaz moram povedati, da sem na začetku, ko se je Tanjo predstavilo kot novo predsednico ali vršilko dolžnosti predsednice, videla, da bo ta moment prinesel tudi veliko večji
za nos ali pa dvignil samo stranko in pa tudi levi politični pol. V bistvu sem bila kar presenečena, ker se to več ali manj ni zgodilo, razen tistega seveda začetnega momenta, ki ga imamo Slovenci izjemno radi, ko politik vstopi nek nov lik. V tem pogledu mislim, da tudi gre dost pričakovanja temu, da je to ženska, da je, ne vem, ženski političnik z nekimi izkušnjami za svojo politično preteklost iz Bruslja. Za Tanjo mislim, da je zelo dober retorik, dobra govornica, da pa vendar je bila veliko časa izven slovenskega političnega prostora, del evropskega političnega prostora, ki ga seveda potem tudi dobro obvlada, pa vendar mislim, da je bila pa izjemno malo v stiku z slovensko politično realnostjo in da tudi iz njenih vsebinskih stališč je bilo zelo hitro začutiti, da ni bila del teh vsebin in pa del tega prostora, kar se jaz mislim, da tudi potem odrazilo na tem, da tisto začetno navzdušenje in tudi dvig popularnosti na javnomnenjskih raziskavah je precej hitro nekako padel na raven, ki ga je imela stranka SD tudi pred njenim prihodom na vodilni položaj. V tem pogledu se mi ne zdi, da bi tudi slovenska javnost v Tanji Fajon videla tisti potencial, ki si ga leva stran seveda želi, da je tam en zelo prepoznaven, karizmatičen, vpliven voditelj, ki bi dal levemu bloku seveda nek nov moment. Ob dejstvu, da ostale stranke vodijo še vedno stari predsedniki, gospod Šarec, gospod Mesec, ki so seveda že imeli možnost pokazati se v pretekli vladi, jaz v tem trenutku ne verjamem, da je prepričanje slovenske javnosti takšno, da si želijo seveda v večinski meri padca zdajšnje vlade in pa nastopa. In predvsem se mi zdi, da bi se moral ta levi blok ali pa levi politični pol slovenskih političnih strank veliko bolje konsolidirati, dogovoriti, poenotiti, najti nek skupni moment, s katerim bi pokazali to enotnost, pripravljenost in pa seveda tudi vsebinska stališča, vkolikor bi želeli, da prepričajo volilno telo in s tem tudi seveda dobijo možnost ponovnega prevzema oblasti. V zdajšnji konstelaciji se mi pa zdi to prvič nemogoče in drugič tudi neprimerno. Marjana Šarca ste spoznali tudi za štirimi stenami kot predsednika vlade. Kakšen je bil za štirimi stenami? Jaz moram povedati, da prvič, ko sem se srečala z njim, sem dobila precej dober občutek. Zdelo se mi je, da je izjemno ljudski, pragmatično naravnan k iskanju nekih vsebinskih rešitev in takšen je bil tudi začetek našega dela v vladi. Jaz moram reči, da vedno vsakim mesecem delovanja vlade sem ta občutek začela zgubljati. Prvič mi je izjemno manjkalo njegovega občutka po povezovanju, po timskem delu. Naše seje vlade so bile izjemno kratke in vsebinsko neučinkovite, kar pomeni, da smo na seje vlade sprejemali seveda tiste stališča, ki so bila dokončno izdelana. Jaz sem vedno pogrešala kakšno razpravo, iskanje možnosti, ne vem, kompromisnih rešitev glede določenih vsebinskih vprašanj. Izjemno sem pogrešala kakšne srečanja koalicijskih partnerjev, kjer bi se razpravljalo o vsebinah, kjer bi se iskalo vsebinske rešitve in takšnih sestankov ali pa srečanj v času dela tiste vlade sploh ni bilo. Vedno sem imela občutek, da v bistvu gre znotraj koalicije za neke vrste medstrankarsko rivalstvo in pa iskanje boljše pozicije za posamezno stranko. Je res, da so bili v vladi tudi bivši predsedniki vlade, gospod Cerar, gospa Alenka Bratušek. In vedno se mi je zdelo, da gre za neke vrste rivalstvo, bodi se na osebnem nivoju, bodi se tudi na nivoju različnih političnih strank. Vsega delo se mi je zdelo izjemno nepovezano in pa nevsebinsko, kar se seveda tudi kasneje pokazalo z tem, da predsednik več ni bil v stanju
povezovati in pa voditi te koalicije, tudi z odstopi različnih ministrov, vlada je postala manjšinska vlada, enostavno te situacije ni bil v stanju več obvladovati. Kaj pa to, da je odstopil brez, da je sploh kogarkoli potem obvestil, kar je med drugim kršitev? To je pa svoje vrsten seveda fenomen in pa za mene je bilo izjemno presenečenje, tudi na osebnostni ravni. Jaz moram povedati, da sem informacijo o njegovem odstopu dobila v avto, na vožnji v službo v Ljubljano, za napovedjo tiskovne konference, na kateri bo odstopil minister za finance. Za vsako minuto dlje, ko sem poslušala njegov govor, dobila občutek, ja pa najbrž bo odstopil on. Govor kaže na to, da to ne govori o ministru za finance. Ja, res sem zvedela to iz radija, kar se mi zdi izjemno nekorektno do koalicijskih partnerjev. In če je že to bilo v stanju neke, ne vem, hipne odločitve in hitrega pač potrebe potem, da se prezentira v javnost, sem predvsem bila še bolj razočarana potem, ko tudi potem odstopu ni bilo nobenega sklicanega sestanka za koalicijske partnerje, na katerem bi se eventualno lahko pogovarjali o tem, na kakšen način bomo ravnali v prihodnje, ali se dogovorimo, da gremo vsi skupaj na volitve, ali imamo, ne vem, neko analizo, mogoče neko videnje, kaj pričakujemo na volitvah, v kakšnem času se lahko izvedejo, situacija COVID-a je, ali smo sploh pripravljeni, ali je odgovorno do ljudi, da gremo na volitve. Torej, brez epiloga se je ta zgodba zaključila. In potem me silno preseneti občutek iskanja krivde pri koalicijskih partnerjih, ki so se pač znašli v nekem bazenu ali pa morju, ker je enostavno bilo treba plavati. Treba je bilo plavati in po vprašanju reševanja situacije države, hipnemu reševanju, in tudi po vprašanju seveda iskanja možnosti, da se poskuša sestaviti neko koalicijo, ki bo lahko to odgovornost trenutno prevzela. Torej, ta občutek potem iskanja krivde pri Desusu, pri SMC-ju, ki smo stopili koalicijo, mislim, da je več kot neodgovoren in nekorekten ob dejstvu, seveda, da kot že rečeno nismo imeli niti enega pogovora, niti enega pojasnila, zakaj se je v bistvu odstopilo in zakaj se je na takšen način koalicijske partnerje v bistvu pustilo tudi na cedilo. Ne samo koalicijske partnerje, predvsem se je pustilo seveda na cedilo državljane in pa državljanke, ki so v tistem trenutku, jaz mislim, da res potrebovali eno hitro rešitev in pa hiter pristop k odgovornemu delu. Kakšna je vaša prerokba za Slovenijo v prihodnosti? Jaz mislim, da Slovenija je, da ne bo zvenelo klišejsko, ena majhna Švica, zdi, da Slovenija ima resnično vse dobre potencijale, da se lahko razvije v uspešno, sodobno državo, ki bo dosegla svojo željeno pozicijo ne samo znotraj okvira države, ampak tudi v evropskem prostoru. Jaz mislim, da predolgo časa v duhu nekih napačnih političnih prioritet izjemno zanemarjamo vse tiste potencijale, ki jih imamo. Jaz mislim, da je Slovenija izjemno dobra tako na področju, če začnem s svojim področjem, potencijala na kmetijstvo in pa seveda drugih naravnih virih, predvsem seveda govorim o gozdarstvu, in če že pogledamo na tem področju, ne znamo izkoristiti svojih potencijalov. Tretja najbolj gozdnata država v Evropi smo in nismo uspeli ohraniti niti enega lesnopredelovalnega centra oziroma lesne industrije. Kar se tiče področja kmetijstva, smo izjemno butična država, ki ima enormne potencijale, recimo za dvig ekološke pridelave ali pa če že ne certificirane ekološke, izjemno butičnih kmetijskih pridelkov. Tudi na tem področju nismo naredili nobenega vidnega koraka, naše kmetijstvo je v nezavedljivem stanju. Da ne nadaljujem z področjem, ne vem, inovativnosti, podjetništva, obrtništva, ki je v Sloveniji izjemno dobro razvito, pa vendar je okolje, v katerem deluje, še vedno neustrezno. Jaz poslušam glasove številnih obrtnikov, podjetnikov in pa seveda njihovo stališče do tega, kakšen je gospodarski prostor oziroma prostor, v katerem pač funkcionirajo in kaj se bi bilo potrebno še spremeniti, da bi
njihovo delo bilo olajšano. Razprodali smo večino premoženja, razprodali smo, če se sem spomnimo, stvari še iz obdobja mogoče našega bolj zgodnjega otroštva, številnih uspešnih slovenskih podjetij, ki jih v bistvu danes več ni na zemlje vidu slovenskega gospodarstva. Jaz mislim, da smo številne priložnosti zapravili, da je čas, da vendar izkoristimo še tiste potencijale, ki jih imamo. Mi na področju kmetijstva smo jih res videli ogromno, ampak tukaj je res potrebno začeti z popolnoma nepolitično obarvanim delom in interese različnih lobijev iz ozadja, različnih posameznikov, pogledati potencijale države, pristopiti k takojšnjemu koriščanju ali pa vse spostavitvi pogojev, da bomo te potencijale seveda vedeli unovčiti in jaz mislim, da Slovenija lahko stopi na eno res podsvetlejše prihodnosti, če zaključimo se temi političnimi nesmiselnimi dvoboji in pa obračunavanji, iskanjem pozicije moči in pa seveda koristi za razna ozadja. Vekolikor pa tega ne bomo zmožni, se pa bojim seveda, da nas ne čaka ravno svetleča prihodnost. Kakšno je vaše mnenje o petkovih protestih kolesarskih? Jaz seveda sem na začetku, ko so se ti protesti povedala, da je to pač eno od orodij sodobne demokracije, ljudje lahko izražamo svoje mnenje, ampak vendar mislim, da ti protesti so zelo malo prerasli v nekaj zelo nesmiselnega. Lahko vam povem odziv ljudi iz terena, ki za mene dejansko izjemno težko mi ga je slišati. Jaz se vendar srečujem z kmeti, z ljudmi, ki trdno delajo od zgodnih jutranjih ur pa vse do noči in na drugi strani potem seveda gledamo ljudi, ki se vsak petek veselo vozijo z kolesom po Ljubljani in v bistvu ne znajo popolnoma dobro argumentirati proti čemu v bistvu protestirajo, razen tega, da protestirajo proti vladi Janeza Janše. Jaz bi zelo rada slišala, kdaj kakšen vsebinski učitek, kaj je v bistvu ta vlada naredila tako nenapačnega ali pa česar ni naredila, da je to vredno, ne vem, kateri že po vrsti menda več kot 20 ali 30 zaporednega protesta na ulicah. Jaz mislim, da je tam resnično veliko ljudi brez žalitve do kogarkoli, ki seveda bi lahko, jaz pogosto povem, vsak državljan ima seveda pravico izražati svoje mnenje, krati pa ima do te svoje države tudi vsak državljan neko odgovornost. In iskati večno krivdo pri nekom nadrejenem, pri županu, direktorju, ministru, predsedniku vlade, vedno poraja vprašanje, kaj sem jaz kot državljan pripravljen storiti za svojo državo oziroma kaj sem jaz prispeval k svoji državi za svojim trudom, delom, da imam pravico od države seveda zahtevati potem takšne in drugačne privilegije. Jaz mislim, da to seveda ni popolnoma neproduktivno, tudi mislim, da ne vpliva na nobeno odločitev o tem, ali bo ta vlada v prihodnje še delovala ali pa ne. Predvsem me pa veseli odziv terena in tudi odziv, ne vem, srečan z številnimi podjetniki, župani, ne vem, različnimi strukturami ljudi v državi, ki dejansko vedno na vseh teh srečanjih izraža zadovoljstvo do dela zdajšnje koalicije. Mi smo bili včeraj na regijskem obisku na Koroškem, kjer smo se na koncu srečali z mnogimi župani in ne glede na to, ali župani prihajajo iz vrst koalicijskih ali opozicijskih strank, je bilo slišati resnično izjemne pohvale delo posameznih resorjev in pa seveda trudu, ki ga ministri vlagamo v to, da stvari spreminjamo in zelo malo kritičnih pogledov. Jaz mislim, da je to tisti pravi pokazatelj stanja in pa zadovoljstva državljanov za našim delom in da je potrebno z temi različnimi drugimi poskusi političnih zvodov po rušenju koalicije prekiniti. Kakšen je vaš odnos z Alenko Bratušek?
Z Alenko Bratušek praktično nisva nikoli vzpostavljena nobenega prav posebnega, ne političnega, ne osebnega odnosa. Kot sem rekla, v obdobju dela prejšnje vlade je bilo teh osebnih stikov in odnosov zelo malo, tudi medstrankarskih odnosov zelo malo. Jaz mislim, da na nek način gospa Bratušek je mene vedno videla kot nekega konkurenta na področju iskanja prostora v bazenu ali pa v polju, seveda teh upokojencev in pa sploh starejših ljudi. Čeprav se jaz osebno nisem nikoli obremenjevala z tem, da bi stranko Alenke Bratušek imela kot konkurenco, ker se mi zdi, da neka zavezanost, usmerjenost, izpolnjevanje lastnih ciljev, nima, oziroma ciljev stranke, seveda ne osebnih lastnih ciljev, nima nobene potrebe po obremenjevanju s konkurenco. Če vemo, kaj je potrebno narediti, če vemo, da so ti rezultati dobri za strukturo starejših in pa upokojencev. Jaz nimam nobene težave s tem, ali da temu sledimo sami, ali pa da to počnemo še s kom v zavezništvo, se na ta način enostavno rezultate potem hitreje in pa bolj učinkovito dosegamo. Kot že rečeno, osebno pa gospod Bratušek težko komentiram, ker nismo nikoli vzpostavljeni nobenih osebnih relacij. Kdo so vaši prijatelji? Žal moram povedati, da v tem svojem zadnjem obdobju političnega udejstvovanja izjemno zmanjkuje časa za zelo prijateljska druženja in vzdrževanje prijateljskih stikov in to izjemno pogrešam. Jaz sem po naravi zelo družaben človek, rada imam družbo, rada sem seveda v dobri in pa prijetni družbi. Moram pa povedati, da tiste res iskrene in pa tesne prijateljske stike izjemno spoštujem in ne glede na to, da nimamo veliko časa ali pa ni veliko priložnosti, da bi jih vzdrževali z osebnimi stike, imam do njih poseben odnos in jih pač ohranjamo na način, kot je zdaj primerno za kakšnimi bolj redkimi srečanji, ki so takrat bolj intenzivna, seveda bolj tudi vsebinsko močna, ker si imamo veliko zapovedati, je pa prav gotovo ena specifika, ki pa jo pri svojih prijateljih izjemno cenim in mislim, da je to eden od ključnih kriterijev, po katerih izbiram iskrenost, poštenost in pa seveda tudi to, da smo v tem duhu iskrenosti tudi sposobni ali pa zmožni povedati tako pozitivne, kot pa tudi bolj negativne momente. Torej sem človek, ki je zelo dobro prenesem tudi kritiko in imam v svojih prijateljev tudi izjemno rada, da so iskreno kritični do mene, takrat, ko takšno kritiko zaslužim. Drugače pa do prijateljstva res gojim izjemno pomembno mi je no, in izjemno se trudim ohranjati v svojem krogu tiste prijatelje, za katere čutim, da so res te besede vredni. Kdo izbira vašo garderobo? Sami oziroma oblačila sami ali imate svojo stilistko? To je zelo pogosto vprašanje, ki sem ga deležna, odkar sem se pojavila v javnem prostoru. Očitno, ja, so ljudje še vedno pozorni na to, na kakšen način se politik oblači, pa javna osebnost, na to, kako zgleda. Večino oblačil zbiram se sama. Moram reči, čeprav me pogosto sprašujejo in povezujejo to seveda z silnimi finančnimi izdatki, da so moja oblačila zelo nizkega cenovnega razreda, da večino oblačil mi zašijo šivilja. Je res, da vava za mojo šivilju ali pa kreatorko en tak oseben odnos, bom rekla, da se na nek način že mička nabere v misli. Torej, garderoba je pripravljena res po njenem osebnem občutku na poznavanje mojega karakterja in pa seveda mojega okusa. Je mlada lokalna oblikovalka iz Ptuja in jaz sem zelo vesela, da smo ta odnos postavili čutenja in pa vedenja, kakšna oblačila mi ustrezajo in tudi pristajajo, ker na ta način se izognem še tistemu nepotrebnemu času, ki bi ga sicer preživljala v trgovskih centrih obiskovanju garderobe. Je pa res, da je moj osnovni princip pri iskanju primernih oblačil ta, da oblačila želim čutiti. Se pravi,
pomemben je tiste občutek, odločilo dam na sebe, da se v njem dobro počutim. Ne toliko vidik zunanjega opazovalca, ampak tisto, da to nosi s osebno energijo in z osebnim čutenjem. In potem se mi zdi, da tudi obleka na različnih ljudeh seveda različno videna in pa začutena. Kdaj zjutraj odhajate v službo in kdaj prihajate iz službe domov? Glede na to, da prihajam iz Ptuja, seveda je moja pot povezana tudi z dolgimi vožnjami. To pomeni vsaj 1,5 ure vožnje od Ptuja do Ljubljane. Torej moje ure vstajanja so izjemno zgodne, vstajam med 5. in 6. uro. In glede na to, da sem zelo nočni tip človeka, tudi spat ne odhajam pred polnočjo, torej sem bolj po tistem principu bioritma, ki očitno potrebuje zelo malo spanja, glede na to, da že kar dolgo obdobje funkcioniram v tem bioritmu spanja 5 in 6 ur. Sem pa po drugi strani zelo navdušen rekreativni športnik, ki pa potem še tiste proste ure, ki bi mnogi pripisali spanju in me pogosto vprašajo, pa zakaj vendar ne greš pol tisti 2 ure, ko si prosta spat, moram reči, da mi je potem ta športna aktivnost in pa športno obdestovanje nadomestilo za počitek. In recimo en spon na Donačko goro ali pa na Pohorje, rada tečem, trail teke, hribovske, mi v bistvu nadomesti kakšno uro spanca. Torej, jaz, ko pridem iz športne aktivnosti, se počutim spočito, se ne počutim utrujene in na nek način tudi mi je to tista kompenzacija vsega stresa, blaženja, pač tiste vse napetosti, ker se mi zdi, da me to naravno okolje in pa športna aktivnost izjemno sprosti in mi vrne potem pozitivno energijo. Bi želeli temu na enem intervjuju še karkoli dodati? Jaz mislim, da smo praktično zajeli vse moje poglede o mojem političnem delovanju, o mojem osebnostnih specifikah lastnosti, da v bistvu bi zelo težko dodala še kakšen moment, ki ga nisva obdelali. Govorili sva tudi o moji družini, o mojih otrocih. Mogoče zgolj za konec, za poslušalce še enkrat povedati, ker vem, da se mnogi sprašujejo, kaj ta ženska še sploh vidi v tem političnem prostoru, po vsem, kar se je dogajalo, po vsem odpovedovanju, težkem kombiniranju zasebnega, družinskega in pa političnega življenja. Zgolj kot zaključek, še enkrat to, jaz sem zelo težko stopila v politični prostor. Jaz sem bila dolgo obdobje nagovarjanja od različnih političnih opcij, da grem v politiko. Predtem sem upravljala delo direktorice regionalne razvojne agencije, torej sem se na nek način že ukvarjala z razvojnimi vprašanji. Na neki točki sem zaključila, da lahko določene vzvode premikaš zgolj z politično aktivnostjo oziroma prisotnostjo v političnem prostoru. Torej, v politični prostor nisem skoraj vstopila zaradi iskanja privilegijev ali pa pozicije, ampak enostavno začutila potrebo, če želim od tukaj naprej premikati stvari, je pač potrebno biti politično aktiven. Mogoče sem res politiko vstopila preveč naivno in pa pošteno, politično neizkušeno, ampak na tem svojem stališču vztrajam tudi naprej. Čeprav vem, da je delovanje v teh okvirjih veliko težje, kot pa če imaš politično spretnost in seveda znaš spretno med političnimi različnimi linijami manevrirati. Na tej poti želim vztrajati, čeprav se ne bojim, da bi dobila svojo zaposlitev in pa službo tudi v kakšnem drugem področju. Sem zelo razočarana, ko ljudje povejo, da se krčevito oklepam svoje funkcije. Jaz zelo verjamem, da kolikor bi se zaposlila na kakšnokoli drugo področje, glede na svojo izobrazbo in pa izkušnje, bi mi bilo veliko lažje, ampak v tem strajam predvsem zaradi tega, ker se mi zdi, da to moje čutenje tega, kaj se v Sloveniji da spremeniti, kakšne potencijale imamo, je čisto preveč za mojo glavo in razmišljanje, da vseh teh zgodb, ki jih čutim, da se jih da narediti, ne bi vse poskušala udejanjiti. In ko bo umrlo še tiste zadnje upanje, da tega res ni zmožno, po moje bom odnehala šele takrat. Zato še vedno za največjo iskrenostjo in pa željo potem, da se ljudem pomaga, da se spreminja zadeve v Sloveniji, tako po težkih vprašanjih, kot po tistih bolj prijetnih razvojnih vsebinah. Jaz
jaz gotovo v političnem prostoru ostajam, sicer po moje bi zelo nesrečno svoje življenje zaključila. Vsa čast, ampak ob tem vas moram še nekaj vprašati. Ali ni bil vaš odstop kot predsednice Desusa strateška napaka? Ne, jaz mislim, da ni bil strateška napaka. Jaz sem s tistim dejanjem odstopa želela preprečiti eno zelo nepravno dejanje. Jaz na tisti seji bi bila razrešena s funkcije predsednice, čeprav so vsa pravna mnenja govorila o tem, da seveda razrešitev na organu, ki te ni imenoval, torej na svetu stranke, bi bila pravno zelo sporna. So seveda takrat naši akterji to želeli izvesti. Jaz stranke nisem želela dati v okoliščine, ki bi me dan potem seveda klicale k temu, da grem v pravni spor z svojo stranko, ker sem enostavno imela tudi to videnje ohraniti stranko, seveda kot takšno čim bolj nedotaknjeno. Je pa dejansko vse klicalo k temu, vekolikor bi do momenta razrešitve prišlo, mi smo imeli pripravljeno tudi tožbo, da bi naslednji dan tožbo vložili. Jaz sem takrat začutila, da je boljše, da se jaz poslovim od tega okolja, od teh ljudi, ki dejansko grejo kot rušilni val, čez vse normalne standarde demokracije, prava dostojanstva, da boljše, da se jaz poslovim na tistem trenutku in seveda s tem ne spravljam stranke v še večjo zadrego, ker vendar verjamem, da v stranki je mnogo, mnogo poštenih ljudi, seveda, ki si želijo drugačnega delovanja stranke. In enostavno nisem želela tega momenta, zato sem se, ampak resnično eno uro pred sejo sveta stranke v pisarni odločila, poklicala odvetnico in jo prosila, da mi pripravi zadeve za odstop, da se ne bom pustila na ta način razrešiti. Čeprav kot že rečeno smo imeli spisano tudi že papirje za vložiti tožbo in pa seveda iti v pravne postopke. Človek ostaja brez besed, ampak res vas moram še to vprašati. Kako ste doživljali vedenje novinarjev do sebe? Zelo težko. Če sem rekla prej, da sem v bistvu vso to dogajanje nekako stoično prenašala, moram reči, da so to bili zelo, zelo, zelo neprijetni trenutki odgovorov, nasilna, zelo agresivna novinarska vprašanja, žalitvami, zapletanje moje družine. Moram priznati, da nekajkrat mogoče sem zgubila potrpljenje, bila odrezava, ampak resnično to je bilo v tistem obdobju, ko so tako izpostavljali moja otroka, v smislu čisto materinskega občutka zaščite otrok. Se spomnim tudi enega intervjuja, ne bom imenovala novinarja, kjer sem zelo odločno povedala pred intervjujem, ko sva poklepetala, o čem bo govora in ko je omenil, to je bilo že, mislim, da 14 dni po dogajanju Izole in pa Krasa in ko je rekel, da bom spraševal o aferah, sem ga naslovila z imenom in sem rekla, v trenutku, ko si boš dovolil izgovoriti imena mojih otrok, bom stala iz tega stola in bom šla izpred kamere. 14 dni pranja in pa omenjanja mojih otrok je bilo popolnoma dovolj. In ne dovolim niti enega vprašanja več, ker se omenja moja otroka. In mislim, da je bilo tisto potem dejansko na način tako resno povedano, da se je izognil potem popolnoma teh vprašanj. Ampak ja, izjemno neprijetno je in izjemno neprijetno je doživeti trenutke, kot sem ga doživela nedolgo nazaj, ko sem bila na terenu po vprašanju izjemno težke teme naravnih neurja, takrat, ko je zelo poškodovala kmetijske področja toča, ker so bili številni novinarji, seveda z vprašanjem najprej, kaj se je zgodilo na področju kmetijstva, kakšna je škoda, ampak že v naslednjem momentu
nešteto vprašanj, kakšna bo vaša politična usoda, ne, dejansko ne gre znebiti se občutka, da slovenskih medijev ne zanimajo vsebinska vprašanja. Torej, nepomembno je, kaj se v tem trenutku dogaja in dogajajo se res težke, zelo pomembna vprašanja na evropskem nivoju, zaključuje se kreiranje skupne kmetijske politike. V slovenskem kmetijstvu imamo več kot dovolj odprtih vprašanj problemov, mi se ne moremo izogniti temu, da se vendar v 80% ukvarjamo zgolj za političnimi vprašanji in pa vprašanji politične usode posameznikov, strank in pa celotnega političnega prostora. Dokler bojo mediji v Sloveniji naravnani na ta način, jaz mislim predvsem, da niso v pomoč pri tem, da se politika ukvarja s tistimi vprašanji, s katerimi bi se morala prednostno ukvarjati. Doktorica Aleksandra Pivec, iskreno se vam zahvaljujem za ta nepozaben intervju in vam iskreno želim vse dobro in pa bliskovito vrnitev v slovenski politični prostor in tako v stilu Feniksa nazaj proti nebu iz pepela. Najlepša hvala. Najlepša hvala tudi vam za možnost, da sva lahko odprli številne teme, v katerih je resnično v preteklosti bilo zelo malo priložnosti iskreno in pa celovito govoriti o njih. Najlepša hvala. Hvala.